Drage gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V tokratnem dialogu gostim evropsko poslanko in predsednico socialnih demokratov Tanjo Fajon. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Pa začniva s tem, da mi zaupate najprej, kje vidite trenutno svojo stranko. Vidim jo v zelo dobri izhodiščni poziciji. Zbira se dobra energija okoli nas, vključujejo se nam novi člani, tudi mlajša generacija. Tudi sama si, odkar sem prevzela vodenje stranke, prizadevam za to, da bi čim bolj odprli stranko, jo prenovili, prevetrili, predvsem dobili nazaj zaupanje ljudi, ne samo v politiko, tudi v socialno demokracijo. In mislim, da smo na dobri poti. Jaz imam eno veliko mero optimizma. Imate občutek, da je premalo zaupanja med ljudmi trenutno v politiko in politike na splošno, ne glede na to, katere? Vem, da imamo premalo zaupanja. Ljudje danes ne vidijo politike kot tiste, ki rešuje njihove probleme, ampak nasprotno bolj vidijo politike kot tiste, ki rešujejo svoje probleme in skrbijo za lastne interese. In to je del, ki me skrbi zelo, ker se mi zdi, da se bomo morali zelo, zelo potruditi, da dobimo zaupanje nazaj, da smo mi tisti, ki smo tu za ljudi, da jih poslušamo. Jaz veliko hodim med ljudmi, skušam razumeti, kaj so ti izzivi in kako jim lahko pomagamo. Nimamo zdaj neke čarobne palice, ampak če delamo dovolj iskreno, če vemo, kaj želimo narediti, se mi zdi, da je marsikaj mogoče spremeniti v družbi in tok zavrteti drugače. Zdaj, rezultati pa seveda naredijo svoje. Ne? Ljudje ti zaupajo takrat, ko vidijo tudi iskrenost, da neko zgodbo pripelješ do konca. Kaj pa menite, kakšno podporo, kakšno bazo volivcev imate, če bi na primer iz danes na jutri prišlo do volitev, kaj bi pričakovali? Zdaj, socialna demokracija je stranka, mi smo stranka z dolgoletno tradicijo in to pomeni seveda veliko priložnosti, tudi veliko izzivov, veliko preteklosti. Včasih imaš mogoče težek nahrbtnik. Jaz sicer sebe vidim kot bolj neko novo generacijo, ki se ne ukvarja in obremenjuje toliko s preteklostjo. Skušam razumeti tudi napake, ki so bile in potem delati na podlagi tega, kar se naučimo za naprej. Se pravi, gledati, zreti v prihodnost. Naši volivke in volivci, če bi gledali neke raziskave, ki jih tudi sami delamo, ravno zdaj znotraj stranke delamo eno interno raziskavo med našim članstvom, da razumemo, kako naši ljudje vidijo, kakšna je percepcija stranke in katere so tiste teme, ki jih skrbijo, jih zanimajo, da nekako začutimo notranji utrip stranke. To ni vse. Mi imamo tudi zunaj stranke veliko podpornikov. Če bi govorila, gotovo je struktura starejša, me pa res navdaja z optimizmom, to, kar sem prej rekla, da prihaja tudi nekaj praktično dnevno novih članov in ko gledam to statistiko, so vmes mladi ljudje, tudi naš mlad forum je zelo, zelo zaživel in se osvežil. Mislim, da znamo privabiti tudi mlade ljudi, da se vključujejo z idejami, s predlogi, ampak moramo jih znati tudi poslušati. Kako pa, ravno o tem sva že govorili, ne? Ampak kako pa prepričati še volilce, da dejansko pridejo na volišče in obkrožijo katerokoli stranko? Ne? Volilna udeležba v Sloveniji je kar tista, ki zna pešati. To bo velik izziv. V Sloveniji imamo slabo volilno udeležbo, že samo pogledam zadnje evropske volitve, izjemno slabo. Zlasti med mladimi volivci, ker običajno gredo starejši na volišča bolj pogosto kot mlajši. Tudi zdaj, ko je politika nekako diskreditirana, jaz upam, da bomo dobili nazaj zaupanje, pa ne samo to danes. Imam celo občutek, da je veliko ljudi jeznih, razočaranih in da bo mogoče celo zaradi te jeze, razočaranja odšli naslednjič na volitve. Treba se je zavedati, da vsak glas šteje. In ne le to, da vsaj moj moto je, da kot državljan, državljanka Slovenije imaš vsaj tisto moralno dolžnost, če ne drugače, da odločaš o tem, kakšna bo prihodnost tvoje države s tem,
da greš na volitve. In to moramo nekako vzbuditi pri ljudeh, posebej pri mlajši generaciji, to je tudi en postopek učenja, odraščanja v družini. Ste pa ženska, ki je na vodstvenem položaju v stranki. Tudi Pivčeva je sedaj pokazala svojo stranko. A vidite tu, kako je možnost povezovanja? Ne morda samo z njo, ampak da bi se pa ženske na nek način povezale. Očitno prihaja en čas žensk, čeprav v politiki, na vodstvenih položajih. V Sloveniji smo mogoče to boljše celo kot v kakšni drugih državi, pa absolutno ne dovolj dobro. Jaz vidim, da zdaj, odkar sem aktivno zlasti v tem slovenskem političnem prostoru, da me žal še vedno pogosto obdajajo moški v političnem svetu in da pogrešam žensko energijo, to zagotovo. Ni pa to seveda jamstvo za dobro sodelovanje in moramo imeti enake ideološke poglede, prepričanja, predvsem pa eno dostojanstvo in pa spoštljivost v pogovarjanju. Jaz se absolutno spoštujem drugače misleče ljudi, se mi zdi, da nas ta drugačna miselnost, ta raznolikost bogati, ampak dokler se pogovarjamo na spoštljiv način, je to dobrodošlo. Na žalost pa v naši politiki je veliko žaljivega tona, neke slabe komunikacije, neke negativne retorike in ta razkol, zato tudi nezaupanje, ko ljudje poslušajo politike, ki se obkladajo z žaljivkami, z grdimi besedami, ki ne znajo niti primerno govoriti, potem jih pravzaprav razumem, zakaj politiki ne zaupajo. Pa ne samo ton, tudi družbena omrežja so postala kar nek ventil za določene politike. Kako pa to gledate? Družbena omrežja so en zelo velik izziv. So močno spremenila našo družbo, tudi dojemanje, tudi kako se pogovarjamo. Kolikor je bila to priložno, se mi zdi pa, da so vnesla veliko sovražnega govora, nestrpnosti, dezinformacij. Nekako smo postali ujetniki v tem svetu družbenih omrežij in ko se politika, ko se mainstream mediji poslužujejo družbenih omrežij na negativen način, to zelo škoduje družbi. Jaz tu zelo zamerim, zelo odkrito povem predsedniku vlade Janezu Janši, ker s svojim žaljivim načinom komuniciranja zlasti na Twitterju, kjer preživi izjemno veliko časa, je žaljivim, arogantnim, ciničnim, vnaša en velik razkol v družbo. Jaz mislim, da je ta njegova komunikacija tista, ki je verjetno danes najbolj škodljiva tudi za to nezaupanje. Pa ne samo v Sloveniji, da se pravzaprav tudi krega s tujino, s tujimi diplomati, s tujimi novinarji, napada, ne vem, novinarke za odslužene prostitutke, to ni primerno. Nobenemu politiku ni primerno. Kako zaradi tega gledajo v Evropi na nas? Zaskrbljenostjo. Lahko potrdim, da danes v velikih tujih medijih zasledimo o Sloveniji negativne komentarje, kritične komentarje, zlasti, ker smo 3 mesece pred predsedovanjem svetu Evropske unije. In skrbi jih ta retorika, skrbi jih tudi ta odmik, če tako rečem, ali se Slovenija zdaj premika stran od teh temeljnih evropskih vrednot, spoštovanja demokracije, svobode medijev, pravosodja in ta skrb obstaja. Bili smo zdaj deležni prve take kritike, ko se je v Sloveniji govorilo v Evropskem parlamentu v razpravi o tem, ali vlada res izvaja politični pritisk na neodvisne medije v Sloveniji. Jaz si te razprave nisem želela v Evropskem parlamentu, pa sem v Bruslju tako ali drugače s politiko in Slovenijo povezana zadnjih 20 let, pa se spomnim teh hudih razprav, ko smo jih imeli z Madžarsko, s Poljsko, to so boleče zgodbe, zlasti za državljane in državljanke doma, ker ne rad slišiš kritiko od zunaj, jo težko sprejmeš in zdaj je Slovenija tu tudi na tapeti. To ni dobro za ugled naše države in jaz upam, da bomo znali dobro izkoristiti priložnost, ki nam bo s predsedovanjem na voljo. Da si povrnemo tudi nek ugled. Nisem pa prepričana, da nam bo uspelo. Ravno to je bilo moje naslednje vprašanje. Menite, da bo temu tako, da si bomo s tem povrnili ugled?
Zdaj, verjetno nam ne bo v prid igrala epidemija, če bo še trajala, ker bo v tem primeru zasenčila predsedovanje do mere, da bo verjetno veliko zasedanj potekalo na daljavo, hibridno delo, da ne bo mogoče te vidnosti predsedujoče države, kot smo jo sicer vajeni. Tudi zdaj, ko predseduje Portugalska, praktično ni zasedanj, ki bi potekalo v državi, ni enako. In Slovenija vprašanje, koliko priložnosti bo imela za to, da bi gostila neke ugledne vrhove ministrov in pa voditeljev, ampak vseeno zaposlovala nas bo agenda, kako obvladati epidemijo, kako obvladati socialne in gospodarske posledice epidemije, tako da priložnosti bomo imeli, bomo pa seveda podedovali večino izzivov, ki so danes na mizi, tako da neke svoje velike zgodbe ne bomo morali v tem času, ne bomo zmogli v tem času zgraditi. Ja, konec koncev živimo v času epidemije. Za kakšno političarko pa se imate? Jaz se imam mogoče za malce netipično političarko ali pa bi rekla za nekoga, ki rad posluša, rad dela z ljudmi. Sem zelo trmasta in precej delavna. Mislim, da tudi dovolj iskrena pri tem, kar počnem. Da imam zelo rada ljudi okoli sebe, ki mi ne povejo iskreno oči, kaj mislijo, ki igrajo dvojno igro, ki se ne držijo dogovorov. Po naravi nisem tak človek. Zelo težko obljubim nekaj, če vem, da tega ne morem izpeljati. In tudi ta moja politična karjera v Evropskem parlamentu mi je potrdila v resnici, da znam delati. Zelo hitro so mi izkazali dvakrat, da sem se uvrstila med 40 najbolj vplivnih evropskih poslancev, kar je v sistemu 750 in toliko iz majhne države lepo priznanje, pa hkrati res odgovornost. Res rada delam, si ves čas držim v mislih, da imam neko poslanstvo, neko misijo, narediti nekaj za ljudi in to me vodi. To, kar ste našteli, včasih politikom manjka. Menite, da je temu tako te vrednote in načela? Predvsem čustvene inteligence. Se mi zdi, da voditelji, politiki, vsi tisti, ki smo na nekih odgovornih položajih, da danes ta čustvena inteligenca je tisto, kar ljudje najbolj razumejo. Tudi ko delaš iskreno, kjerkoli v poklicu, tudi v politiki, ko imaš veliko odgovornost, če delaš iskreno, tudi ko narediš napako in jo priznaš, jo ljudje bistveno lažje razumejo. In se mi zdi tudi, ko tiste najtežje zgodbe, če verjameš in če verjameš, ko verjameš, da tisto, kar delaš prav in si prepričljiv v tem, ti ljudje najlažje sledijo. Tudi, če je težka odločitev. Ampak, če je ne delaš iskreno, če vanjo ne verjameš, to ljudje vidijo. Ni se sramotno kdaj tudi upravičiti, če nasprotno, narediš napako. Jaz mislim, da je to velika moč, če si se sposoben tudi upravičiti. Kakšna pa je strategija in vizija za stranko? Zdaj volitve so daleč, pa vendar ne tako zelo. Mi smo zelo, zelo delovna in dinamična stranka, zelo kompleksna. Meni se je bistveno teže odločati, sprejemati odločitve, da imam podporo celotne strukture za sabo. Ker smo velika stranka, ker imamo veliko močnih organizacij, občinskih organizacij, tudi župane, ki danes pokrivajo polovico mestnih občin, svetnikov, svetnic, organov strank. In ta struktura seveda je velik izziv za vodenje. Je pa seveda tudi velika priložnost, ker če bi šli v kratkem času na volitve, imamo dolgo klop dobrih kandidatk in kandidatov. Danes imamo spisano ogromno vizij, predlogov na vseh področjih praktično pokrivamo in sem prepričana, da če bi prevzeli vodenje države in to naš cilj na naslednjih volitvah je, da bomo z dobro ekipo sposobni upravljati z državo. Zdaj pišemo pospešeno vizijo za naslednjih 10 let razvoja države, zlasti zato, ker imamo na voljo tudi znatna evropska sredstva, ker imamo na voljo neko zgodovinsko priložnost, kam peljati državo. In ta del bo zelo pomemben, jaz sem zelo ponosna na te naše strukture,
Uspelo nam je vzpostaviti dobre strokovne svete, ki to po 80-100 ljudi na svojih področjih zelo dinamično delajo in bistveno lažje, to je pa omogočila tudi ta digitalna tehnologija danes je, da se praktično vsak dan povežemo, skomuniciramo, odzovemo, se posvetujemo, izoblikujemo stališče in je to ena, se mi zdi, velika prednost za nas. Ena dobra stvar, ki pa jo je prinesla epidemija. Kako pa vidite ustavno obtožbo, ki jo zoper predsednika vlade vlagajo v LMŠ? Zelo resno. Ustavna obtožba je zelo resen instrument, preveč resen, da bi ga uporabljali za lastne interese ali za rušenje institucije predsednika vlade. Zato sem imela tudi težavo zelo hitro se odločiti. Mi smo poleti lani socialni demokrati že razmišljali in tudi že pisali prvi predlog ustavne obtožbe, ko smo začeli opažati pravne nepravilnosti, ko je vlada že takrat na nekaterih področjih kršila ustavo. Tega se je v tem času nabralo bistveno več in zdaj po premisleku... Zakaj konkretno je morda takrat šlo? Imate še v glavi? Takrat je šlo, ko se je začela zgodba z Thompsonom, koncertom v Mariboru, ko se je odprla na novo, kdo je podpisoval kaj, kaj je takrat odločil minister Hojs, pa že takrat smo razširili tudi na pravosodje, posege v policijo, v neodvisne institucije in tako naprej. Danes sem se posvetovala te dni, ko smo pisali zadnji predlog ustavne obtožbe, tudi s pravniki, ali, ker to gre za zelo pravno besedilo, mora imeti res natančno zapisane člene, kje se krši ustavo. In tu smo našli danes veliko primerov, ko gre za nenabavo cepiv lani decembra, ali je Slovenija izkoristila priložnosti ali ne. Veliko domnevnih zgodb, korupcije, ko se je kupovalo ventilatorje in podobno. V ustavni obtožbi imamo del, ki govori o poseganju v svobodo medije, imamo del, ki govori o poseganju v pravosodje. Mi smo dodali del, ki govori o nasilju, spodbujanju nasilja nad ženskami, sovraštva, nestrpnosti. Če samo povem prvi člen Ustave Republike Slovenije, Slovenija je demokratična republika. Ampak demokratična pomeni že kršenje demokratičnih vrednot. In po moji presoji, predsednik vlade krši načela demokracije v državi in si državo kroji po svoji meri. In to je lahko neposredno kršitev prvega člena ustave. Zaenkrat hvala, sledi kratek reklamni blok, po oglasih se vrneva, gledalke in gledalci, ostanite še z nami. Ja, gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni nazaj. V moje družbi je še vedno Tanja Fajon. Zdaj spregovorile sva nekaj o demokraciji. Kaj pa vaša neudeležba pri predsedniku republike, ko je vse stranke povabil na srečanje, Brdo pri Kranju, sami ste se odločili, da se ne odzovete. Zakaj? No, da bova čisto natančni, ko je predsednik države, institucija, ki jo spoštujem, povabil na prvo srečanje vseh predsednikov parlamentarnih strank, sem se srečanja na Brdu udeležila. Takrat sva se ga udeležili skupaj z Alenko Bratušek, edini strani te, če rečem, opozicije resnične. In ta sestanek je bil koristen, ker smo praktično prvič, da jaz spomnim, sedeli skupaj. In se takrat pogovarjali veliko o zaupanju, bile so tako kot danes še vedno težke razmere v državi in jaz sem človek dialoga, verjamem, da se moramo do zadnjega pogovarjati in da je na politiki izjemna odgovornost, da išče skupne rešitve. Na tistem sestanku smo se dogovorili, da organiziramo sestanek za strokovno skupino. Namreč jaz sem že takrat prvič opozorila, da strokovna skupina za COVID, da naša stroka, epidemiologi, ne sodeluje in komunicirajo z javnostjo in ne sodeluje v meri, da bi jih politika poslušala. Zato smo tudi sprejeli odločitev, da skupaj sedemo strokovno skupino. Takrat sem tudi predlagala, da bi morali v državi imeti predčasne volitve, že takrat, ker je nezaupanje v vlado tako padlo. Odločili smo se za drugi sestanek na Brdu, katerega sem se spet udeležila, prav tako kolegi iz SABA in na Brdu smo
v široki sestavi govorili prvič v času epidemije s celotno strokovno skupino za COVID. To je bila dobra priložnost. Jaz sem takrat naslovila vrsto vprašanj strokovni skupini. Moram reči, da prvo uro je bilo razočaranje, ker praktično niso imeli skupnih odgovorov ali pa niso odgovarjali. Potem se je debata razvila in ob vseh pozivih, da naj bo več epidemiologov v strokovni skupini, da naj daje odgovore, zakaj policijska ura, zakaj kazni za dijake v Mariboru, zakaj maske na prostem, zakaj tako hitro spreminjanje ukrepov, zakaj nezadostna pomoč obrtnikom, podjetnikom, kulturi, turizmu, gospodarstvu, gostinstvu. Odgovorov ni bilo praktično nobenih. Potem smo se dogovorili, predsednik je povabil na naslednje srečanje. Jaz sem zelo jasno v pismu, v odgovoru mu sporočila, da želim odgovore. Da sedeti tam in statirati odločitvam vlade kot opozicija, ki je neslišana, ki nihče ne da odgovora, ki tudi ne sprejema predlogov, nima smisla. In dala sem nekaj pogojev, pogoji niso bili izpolnjeni, govorim predvsem o tem, ali se poslušamo ali ne, očitno se slišimo, ne. In zato sem se odločila, da biti statist na takem sestanku, ko vlada tako ali tako sprejme svoje odločitve, niti ne odločitve, ker se je pozneje izkazalo, kot jih je dala stroka na mizo, nima smisla. Bi nam zaupali kakšne pogoje, morda kaj ste želeli? Bilo je javno pismo. Bilo je javno pismo, v katerem sem pozvala zlasti k temu, da dobimo jasne odgovore, zakaj maske, zakaj policijska ura, zakaj tako dolgo zaprtje šol, zakaj so usporedno z vsem tem, ko država sprejema težke ukrepe, dogaja to, da imamo grobe posege v druge gospodarstvo, huda kadrovanja, načelo družb, pravosodje, neimenovanje evropskih tožilcev in tako naprej. Skratka, gre za skupno odgovornost in kot opozicija smo seveda odgovorni nastavljati ogledalo, ne gre za nagajanje, ampak ko ti skozi eno leto vlagaš kot opozicija predloge, pišeš pismo predsedniku vlade, ko nas pozove, pošlite predloge, trikrat smo pisali, niti hvala nismo dobili, zato takrat spoznaš, da praktično iskrene pripravljenosti za sodelovanje ni. Torej, vprašanje na mestu, če kateri izmed vaših predlogov bil upoštevan, ni? Ne, ni bil. V kakšnem stanju pa menite, da je trenutno slovenska politika? Veliko sva že spregovorila o tem. Se čuti, da je preveč razdiralno vse skupaj? Ja, in mene pravzaprav žalosti, da doskrat, čeprav želiš narediti spremembe, dajati predloge, se zelo hitro vzpostavi občutek, da ker kritiziraš, si razdiralen. Ampak te cela situacija pripelje tudi skozi medije. Mi smo naredili v zadnjih mesecih kot stranka izjemen napor za alternativni nacionalni načrt za okrevanje odpornost. Imeli konference s strokovnjaki, z ekonomisti, objavljali goro papirjev, sklicali izredno sejo. Skozi medije praktično ni prišla novica, da imamo vsebino, da imamo alternativni program, ampak kar je interesantno je za javnost, da nas prikazujejo tudi kot nekoga, ki se ves čas skrega. Pa ni v resnici tako. Mi smo vsem tem času sporedno spisali ogromno predlogov za pomoč gospodarstvu, za pomoč turizmu, za pomoč javnemu šolstvu, javnemu zdravstvu, za razvojno perspektivo Slovenije. Redko kdaj s temi vsebinami, kjer nas podpira stroka, ki so usklajene, prebijemo v to, da bi nas javnost slišala. Bi morda sedaj spregovorili, o katerih konkretno imate priložnost. Za nacionalni načrt za okrevanje in odpornost, naša alternativna vizija, to, kar je spisala vlada, to, kar nam je poznanega, kar ni bilo praktično javne razprave, časa je še do konca aprila, zelo malo, recimo, absolutno premalo, 200 milijonov evrov namenja za spodbujanje zdravstva, javnega zdravstva. Mi predlagamo tu veliko večji razrez v številkah za
pomoč javnemu zdravstvu, javnemu šolstvu. Vse to se je v času epidemije izkazalo za ključno, da imajo ljudje dostop do storitev. Zdaj vlagamo aprila v proceduro tudi zakon, recimo, za 100 tisoč pridobitev neprofitnih stanovanj. In tu imamo na stanovanjskem področju politiko izjemno zastarelo, 30 let se praktično nič ni naredilo. Imamo na eni strani ogromno število ljudi, ki so lastniki stanovanj, hiš, jih težko vzdržujejo, na drugi strani ogromno število praznih stanovanj, do katerih mladi ne morejo priti ali so cene previsoke, vlagamo zdaj svojo novelo zakona. Vložili smo predloge za pomoč gostinstvu, za pomoč turizmu. Tako da skozi, pa če se vrnem nazaj k nacionalnemu načrtu za okrevanje in odpornost, tu resnično vidimo svojo finančno kalkulacijo, da bi morali bistveno več investirati ne samo v javno zdravstvo, v znanost, v raziskovanje, to je prihodnost, digitalna, zelena prihodnost, kako ustvarjati delovna mesta, kjer bomo imeli pošten prehod za ljudi, ki bodo morda izgubili tudi zaradi avtomatizacije, robotizacije, priložnosti za poslitve, da bodo na nek pošten, pravičen način prišli do druge priložnosti za delo. In da zaščitimo tiste najbolj ranljive skupine ljudi danes tudi. Pa imamo teh skupin vedno več in skozi ukrepe so vedno bolj potisnjene na rob družbe. Torej, ta razvojno desetletje, katerega danes kot socialni demokrati začrtujemo, je pravzaprav kot neko krožno gospodarstvo. Če imaš varno okolje, si zdrav. Če si zdrav, lahko dolgo delaš, če dolgo delaš, dostojno živiš in imaš potem tudi neko dostojno starost. Da ves ta krog zaključimo in vsem omogočimo neko dostojno in varno življenje. Kako pa pravzaprav vidite te ukrepe, ki veljajo, ki se sicer da nenehno spreminjajo, morda ne tako nenehno, policijsko uro imamo že kar nekaj časa, ampak počasi, očitno, kot kaže, je ne bo več. Kot državljanka in kot oseba v politiki, kako vidite te ukrepe? Zdaj skušam se pri sebi držati tega, da poslušam in se pogovarjam z epidemiologi. Njim najbolj zaupam v času te epidemije in ko oni mi rečejo, ne, da je policijska ura nesmiselen ukrep, ker ta je predolgo, ker nima statistično dokazano tistega zaželjenega cilja, da bo zato manj ljudi obolelih, kot je to isto epidemiolog reče za nošenje mask zunaj na prostem, potem se vprašaš o smiselnosti takega ukrepa kot političar in pa seveda kot navaden državljan. Nočem soditi, verjamem, da ko si na vladi v času epidemije, krize, da so odločitve zelo težke. Zlasti, ko je bila ta epidemija v začetku izjemno nepredvidljiva, nova, nepoznana, so te odločitve zelo težke. Leto pozneje smo se marsikaj naučili, bi morale biti te odločitve bistveno lažje. In moj občutek pa je, da je pri nas vladajoča politika prevečkrat odločila tudi na podlagi ideologije to, kar jim je odgovarjalo, ne pa na podlagi tega, kar so sporočali epidemiologi. Kaj bi pa vi rekli, kateri ukrepi so res tisti, ki pomagajo, če bi vi imeli priložnost odločati, kaj je najbolj smiselno, da se ljudje držijo? Česa? Zagotovo higiene rok in nošenja mask v zaprtih prostorih. To bi se mi zdi bil meni najbolj tisto smiselno, da zavaruješ sebe in zavaruješ svojo okolico, posebej tam, ko si v stikih. Se mi zdi, da smo se tega ljudje danes že kar nekako navadili, posod si čistimo roke, tudi pazimo znotraj, da nosimo maske. Se mi pa zagotovo ne zdi smiselno to, kar smo v Sloveniji bili priča, da smo imeli izjemno dolgo zaprte šole. Ker to pa je tisti ukrep, ko tudi ko poslušaš svetovno zdravstveno organizacijo, pa stroko, šole se zapirajo zadnje in odpirajo prve. Pri nas se mi zdi, da je bilo nekje ravno nasprotno in bom zelo vesela, če se bodo šole res odprle in se omogočilo nekje normalno življenje za otroke, ker ravno v zadnjem času sem videla statistiko, koliko stisk, depresij se je povečalo odstotek med mladimi ljudmi. Nezamerljivo
oziroma ni nezemrljivo, kaj se dogaja med mladimi ljudmi, koliko se tudi samo poškodujejo, kakšne hude stiske imajo, da ne govorimo o tistih, ki so doma v majhnih bivalnih enotah, da je tudi nasilje se povečalo in da je za ljudi zelo, zelo težko biti dolgo v otesnjenem prostoru, za otroke pa še toliko teže. Morda je ravno otrokom v tej epidemiji najtežje, kljub temu, da težji bolniki zaradi koronavirusa niso, pa vendar je tu še mnogo drugih stranskih učinkov. Absolutno. Mislim, mi smo v prvem valu epidemije imeli zelo slabo izkušnjo v domovih za starejše in skoraj se nam je ponovila v drugem valu. Veliko se mi zdi, da so pri nas pravzaprav oddelali in prostovoljci in osebje in zaposleni, ko so se bili prisiljeni praktično sami organizirati ponekod boljše, ponekod slabše, zdelo se je država odpovedala. Najbolj prizadeti pa, če pogledava na tisti prvi val, so bili pa zagotovo starostniki. In tudi imeli smo izjemno, izjemno veliko število v primerjavi z drugimi državami po umrljivosti. Pa če se sedaj ozreva po Evropi, kakšne ukrepe pa sprejemajo drugod? Kako so kaj uspešnejši pri zamejevanju okužb? Precej kaotično se zdi, ko pogledaš v druge države. Mislim, da težko reči, kje boljše, kje slabše. Jaz sem malce bolj spremljala Belgijo. Za Belgijo lahko rečem, da je zelo pozno zaprla in zelo za kratko obdobje šole. So pa imeli dolgo maske na prostem, tako da tega odzivanja ali pa kaotičnega ravnanja je bilo precej povsod. Tako da je težko biti pameten, ne? Se mi pa zdi, da so recimo v nekaterih skandinavskih državah bistveno lažje šli čez ukrepe, ker je javnost zaupala stroki in ker je bila stroka tista, ki je komunicirala na nek pomirjujoč način, na nek prijazen in ljudski način. Tudi nedolgo nazaj sem gledala, kako je novozelandska premierka, ki je imela strašno težke razmere, vse z nekim pozitivnim nastopom skomunicirala ljudem in ljudje so bistveno lažje sledili ukrepom. Pri nas, kar se je zgodilo, da so ljudje čez čas v tem nezaupanju, v tem spreminjanju ukrepov, a pa v neki jezi dobili ravno tisti kontraučinek, se je zgodil, da so nehali spoštovati ukrepe. In to je pa seveda naslednji izziv. Zakaj pa ni več nekih direkt navodili iz Evrope, da bi vse države delovale sinhrono v tej situaciji, ko pač vlada pandemija? Ja. Ko govorimo o zdravstvenih ali pa socialnih sistemih, je tu še vedno tako, da lahko dobiš neke smernice, države se pa vendarle imajo vse pristojnosti, da se odločajo po svoje. Zdaj, kaj se je nam recimo zgodilo takoj ob začetku, ko so države zelo samovoljno ali pa egoistično, če tako rečem, zapirale meje. Še vedno smo danes v situaciji, ko imamo v Evropski uniji 23 držav, ki imajo omejitve na notranjih mejah. To je zelo veliko in mi smo uspeli vsaj harmonizirati delno, da je takrat Evropska komisija ugotovila, če ni preskrbe z medicinskim osebjem, zdravili, za blagom, tudi za dnevnimi migranti, da sistem preprosto ne more preživeti in delovati. Vzpostavila zelene pasove, danes recimo je nekaj več te koordinacije, če pogledamo prostoru, kako se ljudje gibljajo, kako potuje medicinska oprema. Čeprav, če bi govorili o cepivih, je zgodba še vedno precej kompleksna in marsikaj bi lahko učitali Evropski komisiji, zakaj tudi te pogodbe za dobavo cepiv niso tako stekle, kot bi morale. Ravno to z mejami, ko ste že omenili, ne? Tu na Štajerskem, Koroškem pa sklepam, da tudi na Gorenjskem je veliko dnevnih migrantov in potem Slovenija ima druge direkcije kot Avstrija. Verjetno bi bilo vsaj na drži tej ravni smiselna neka drži skupna. In to, da lahko slovenski oziroma, da so slovenski delavci migranti imeli prepoved odhajanja v Avstrijo, medtem ko pa tisti, ki so delali za tuja podjetja v Avstriji, so lahko odhajali, je nesprejemljivo. Tudi to, kar je vlada v enega zadnjih odlokov zapisala prepoved izstopanja iz države v rdeče države ali pa prepoved potovanja v Slovenijo, je v bistvu zdaj se izkazalo, ker je ustavno sodišče v ustavni presoji prav te dni potrdilo,
da je bil grob poseg v ustavo. Tako da pri mejah moramo biti previdni, še toliko bolj, ker se mi že leta spopadamo pravzaprav z težavo v šengenskem prostoru, ker veliko držav že ne samo v času epidemije, že prej skozi migrantsko krizo, skozi varnostna tveganja imajo omejitve na mejah in se zdi, da je vedno več te samovolje in da šengenski prostor, ta svoboda gibanja danes ni več to, kar smo poznali. Med najnim pogovorom ste omenili tudi, da Slovenija ni izkoristila decembra priložnosti za naročilo cepiv. Kaj ste torej mislili s tem in pa če ste se sami že cepili? Ja, zdaj sami se verjetno spomnite tudi ljudje informacij vseh v medijih, ali je vlada decembra lani izkoristila priložnost nabave cepiva, ki je bilo takrat verjetno očitno dražje, kot se je odločila in čakala na AstraZeneca. In ta preiskava danes poteka. Zdaj, če je šlo tu za neko špekulacijo glede na cene, ki so bile na voljo, pa se je država odločila raje čakati na cenejše cepivo na račun. Zdravje ljudi je zelo resna zadeva, ker na zdravju ljudi se ne sme igrati. To so lahko zelo resne zadeve in to je tudi ena od stvari, ki jo imamo zelo dobro spisano v tej ustavni obtožbi. Če me sprašujete o cepivih in cepljenju, sem pa jaz med tistimi, ki tudi verjetno iz osebnih razlogov, ker sem sama šla skozi in sem kronična bolnica, verjamem v to, da je cepivo edina rešitev, da se spopademo uspešno z epidemijo, da seveda vsak posameznik, posameznica ima svojo pravico, da se odloči in jo mora imeti. In tudi želim, da ima vse verodostojne informacije na voljo, preden se odloči za cepljenje, ampak da je cepivo tisto, ki nam bo pomagalo zavarovati zdravje ljudi. Sama sem se cepila. Tisti prvi dan, ko smo v Sloveniji spet ponovili cepljenje za AstraZeneca, ko se je cepil državni vrh, so nas dodali še evropske poslance. Tako da prvi odmerek je za mano. Tudi tisti prvi trije tedni, ko pravijo, da naj nastopi 100-odstotna imunost, reakcije nisem imela. Torej, počutje je popolnoma brez problema. Kljub na to, da ste kronična bolnica. In popolnoma v redu. Odlično. To je dobra novica. Dobra novica. Tudi prijateljem svetujem, naj se cepijo čim prej. Ste se pa sicer z osebnim zdravnikom prej posvetovali? Sem se ravno zaradi tega, ker sem... Bolnica s krvnim rakom je bilo najprej priporočilo, da se kot rizični bolniki čim prej cepimo, celo za AstraZeneca, že dolgo nazaj pa ta strategija še ni stekla, me prej so cepili zaradi tega, ker smo bili evropski poslanci, bi pa prišla zagotovo zdaj na vrsto. Mi je pa zdravnik dan pred cepljenjem, sem ga vseeno vprašala za nasvet, da vsa zagotovila, da mi priporoča cepljenje, kljub vsem dilemam, ki so se pojavljale okrog AstraZeneca. Sama nimam težav toliko let, sem odvisna od zdravstvenega sistema, tudi od zdravil, da naši stroki in zdravnikom kar zaupam. Imam dobre izkušnje. Kdaj vas torej čaka druga doza? Koliko mora pri AstraZeneca meniti več kot pri drugih? Več časa. Mislim, da 4 mesece, 5, da... Tudi mene je presenetilo, nisem poznavalka, ampak za AstraZeneca, ko so mi rekli 21 dni, 100-odstotna imunost, potem pa daljše obdobje do drugega odmerka. Prihaja pa v Slovenijo še eno cepivo, zdaj v kratkem, oziroma mislim, da je Johnson, že v Sloveniji. Johnson. Ja, tako. Kakšne so razlike med temi cepivi? Zakaj pravzaprav se Slovenija morda ne odloči za nabavo enega, ne? To sledimo zdaj, priporočilom Evrope oziroma neki skupni strategiji ali kako? Evropska komisija sklepa pogodbe, se pogaja. Namen te strategije Evropske unije je bil zelo, zelo pomemben v smislu solidarnosti. Da bi vsem državam, vsem ljudem pod enakimi pogoji sočasno zagotovili dostop do cepiv. In to je, se mi zdi, edina modra strategija, ker sicer bi lahko imeli velike razlike, ki pa so se tudi začele dogajati, ker so nekatere države vendarle mimo te strategije sklepale bilateralne dogovore. Ampak, če te strategije Bruslja ne bi imeli,
kljub zapletom, kljub verjetno kakšnim nepotrebnim težavam. Jaz mislim, da Slovenija danes, mogoče tudi te količine cepiva ne bi imela, kot ga ima danes na voljo. Je pa res, da glede na prebivalstvo bi Slovenija hitro lahko bila precepljena, medtem ko Nemčija ali kakšna druga večja država, pa ne, ne. Se pravi, mora biti zadeva tudi, pošteno. Ampak tudi glede na število prebivalstva dobimo cepiva, tu je šla bitka za to, kdaj bodo katera cepiva res odobrena strani EMA in to je zelo pomembno. In smo pravzaprav v Sloveniji, kolikor spremljam statistiko, nekje v povprečju v Evropski uniji po precepljenosti, verjetno pa mislim, da je tudi vlada že to priznala, ne bomo dosegli tega želenega cilja, da bi do poletja precepili 70% našega prebivalstva, verjetno ne bo to naša krivda, ampak krivda tudi počasne dobave cepiv. Tako, zaenkrat hvala, sledi ponoven kratek premor, gledalke in gledalci, ostanite z nami, še sledi zanimiv pogovor. Ja, pozdravljeni nazaj. Pred premorom sva govorile o cepljenju. Se mi pa zdi, da je tudi tisti, ki nasprotujejo cepljenju, so v Sloveniji kar močno nastopili in ne vem, po družbenih omrežjih in nasplošno, da močno želijo uveljaviti svojo voljo. Zakaj mislite, da je tako? Meni se zdi samoumevno, da je vedno prisoten nek strah, dvom, zlasti takrat, ko ne dobiš vseh odgovorov. In verjetno tudi kdaj upravičen. Zdaj, jaz nisem strokovnjakinja še enkrat, sklicujem se lahko samo na strokovna mnenja. Ne upam si sama suditi, katero cepivo je boljše, ali je dobro, ali ne, lahko pa samo tudi jaz zaupam. In bi vedno rekla ljudem, prepričajte se, kakšne informacije berete, kdo so tisti viri, kakšni viri so zadaj, res danes na internetu iskreno, se lahko zelo hitro znajdeš v enem svojem balončku informacij, ki te zapeljejo povsem mogoče napačno smer ali te zavedajo zdaj z informacijami. Samo mogoče enkrat, dvakrat pogledaš na neko spletno stran, ki piše v nekih teorijah zarote in boš naslednje tedne dobival samo še te informacije. Bodimo previdni, kakšne vire beremo in se na podlagi tega odločujemo. In kot ste sami rekli, zaupamo stroki. Jaz vedno zaupam stroki, se trudim zaupati stroki. Kje pa se vidite čez 10 let, tako poklicno kot osebno? Če malce pustimo epidemijo na strani. Težko vprašanje, ker si nikoli nisem znala dobro napovedovati prihodnosti. Sem nekdo, ki živi in se zelo hitro lahko prilagodi, imam rada izzive. Ne načrtujem kariere vnaprej, če bi me vprašali, ne vem, 2 leti nazaj, da bom danes predsednica socialnih demokratov, bi verjetno se mi usta do ušes potegnila, ne bi verjela. Tako kot ne, mogoče 15 let nazaj, da bom vstopila v politiko. Ampak me pa žene ena energija po delu, po izzivih, po spremembah tudi, po nečem novem, kar mi lahko še sledi v karieri. Mogoče čez 10 let me ne bodo več ljudje spoznali v politiki, pa bom delala kaj čist tretjega. Zakaj pa ste sploh zašli v politiko? Kako se je ta vaša politična pot začela? Nenavadno, ker sem bila dolgo let novinarka, dopisnica v tujini. In kot dopisnica v tujini sem, mislim, da zamenjala 2-3 slovenske vlade, različne politike. Imela veliko izkušenj, ne samo slovensko politiko, s celotno evropsko. In takrat so me dobesedno po 8 letih dela v tujini začeli vabiti. Bila sem dovolj poznan obraz, ki se je ukvarjal z evropsko politiko v Sloveniji skozi obdobje vstopanja v Unijo. In ja, v enem obdobju je bila ponudba dovolj mikavna. Čeprav sem se otepala do zadnjega, pa mi danes ni žal, če pogledam za nazaj, ko sem takrat vstopila v politiko. Nekateri pravijo, stopiš na drugo stran od novinarstva, ampak vseeno je nekaj skupnega. Če znaš komunicirati kot novinar z ljudmi, ti to zelo dobro služi, ko komuniciraš kot politik z ljudmi, ker če ne znaš tudi najboljše odločitve skomunicirati z ljudmi, ti pač to ne bo uspelo v politiki. Uh-huh. Se mi zdi, da mi je ta izkušnja iz novinarstva zelo, zelo dobrodošla v politiki. Uh-huh.
Je pa tako, kot ste rekli, poti nazaj pa ni več v tistem trenutku bilo, ne? Ne, tudi danes ne vidim iz politike zares poti nazaj v novinarstvo. Čeprav bi lahko sama mogoče verjela, da sem lahko neodvisna novinarka, ampak je to zelo dvorezni meč. Se mi zdi, da je prav, da novinarstvo in nujno, da ostane neodvisno in da je težko potegniti linijo, ki je potem ta neodvisnost je mora začeti pri sebi. Ste pa že mnogo vrsto let na očeh javnosti nenehno. Ne? Je to težko? Pravzaprav verjetno kamorkoli stopite, se morate zavedati, da ste javna oseba. Priznam, da ni prijetno. Če si kdo misli, da je prijetno, nasprotno, včasih si za konce tedne zaželim samo mir in daleč stran od javnosti, ker kamorkoli prideš, te ljudje gledajo, te ogovorijo, imam načeloma zelo dobro izkušnjo, ampak ta mir, da imaš svojo zasebnost, mi danes bistveno več pomeni, kot mogoče včasih. Ali pa to, da te ljudje ne prepoznajo, da te ne ogovorijo na vsakem koraku, da ti paše kak pobeg več v naravo. Kaj pa podcenjevanje žensk v politiki? Govorile sva že o tem, da če dalje več žensk je na vodstvenih položajih in tako v podjetjih, gospodarstvu kot politiki, čutite kdaj podcenjevanje do nežnejšega spola? Veste, kaj mi je zanimivo, da ne samo, da čutim, mogoče ne podcenjevanje v smislu, kot ga zdaj razumeva, ampak čutim, da te mogoče ne vzamejo enako resno, ali pa, da se ženska teže prebija v moškem svetu. Moški se drugače zmenijo, se bistveno laže veliko kakšnih odločitev pomembnih zmenijo v gostilni, s kozarcem pijače, medtem ko ženske ne delujemo na tak način. In če je to zaprt krog, teže deluješ. Poleg tega se mi zdi, da je bistveno več na socialnih omrežjih nekih šovinističnih opask. Na račun žensk, ki jih moški politiki niso deležni. Se mi zdi, da dostikrat danes v politiki začutim take nizke udarce, bolj zato, ker sem ženska, kot če bi bila moški. Zdaj, v drugo stran gre zelo redko, ne, da bi moški bil deležen takšnih opask, bi verjetno pristali ne vem kje na kakšnih naslovnicah. Ne. To pa drugače že kar nekaj normalnega, nažalost. Ne. Ja, ampak se je tudi dovolj, če se vprašamo, koliko pa je pravzaprav danes pogumnih žensk, da gredo ne vem, na vodstvene položaje, koliko imajo možnosti. Pred kratkim sem opazila, da na čelu univerze je bila enkrat samkrat ženska. Dolgo let nazaj. Pa govoriva zdaj ne o politiki, da ne govoriva o gospodarstvu. Tako da ženske imamo še veliko manevrskega prostora, da se izkažemo in pokažemo. In jaz vem, da smo pogumne, da imamo veliko znanja, ampak očitno ne vem, ali se ustrašimo, ali pa raje imamo svoj mir, pa tudi seveda materinstvo in vse druge obveznosti, ki dodatno padajo na nas. Zlasti zdaj v času epidemije obstaja skrb, da bi se po vseh teh ženske pridobljenih pravicah vrnile v čas nazaj. Ja, najlepša hvala za vaš čas in za vse odgovore na moje vprašanja. Bil je prav prijeten pogovor. Hvala. Se strinjam. Vam, dragi gledalke in gledalci, pa hvala za ogled. Ostanite na BK TV še naprej, jaz pa vam želim lep pozdrav in nasvidenje. Tako. Bi vas lahko zdaj prošla sam še za minutko časa, da napovednik posnamemo. Ja, mi damo vedno na Facebook prej, se pravi, jaz rečem, kdo je moj gost, pa rečem, bo kar sam pove, oziroma sama v tem primeru povedla, o čem bo tekel pogovor. Pa vire, pač povete tri stvari, kar se bova dotaknili in je to to. Jaz povem. Ja, jaz rečem tokrat v dialogu Tanja Fajon, ki in ji predajam besedo, da sama pove, o čem bo tekel pogovor. In pa vi poveste ene tri stvari in jaz rečem, da ne zamudijo. Lahko? Lahko. Super. Okay.